Odvzem krvi iz vene je najpogostejši način odvzema krvi. Običajno kri odvzamemo iz komolčne vene, včasih tudi iz ven na hrbtišču roke ali iz drugih ven na podlakti. Zdravstveni delavec se vljudno predstavi in preveri identiteto pacienta na način, da ga vpraša po imenu, priimku in celotnemu datumu rojstva. Če je to za preiskavo potrebno, bo zdravstveni delavec preveril tudi, ali je pacient tešč. Odvzem krvi je za pacienta lahko neprijeten, zato je pomembno, da pacient sledi navodilom zdravstvenega delavca. Zdravstveni delavec opiše postopek, namen odvzema venske krvi in morebitne komplikacije ter pridobi ustno soglasje pacienta. Zdravstveni delavec pripravi pripomočke za izvedbo postopka, nato pa postopek izvede. Namesti podlogo pod izbrano roko ter žilno prevezo nad mesto vboda. Pacientu naroči, da stisne pest in jo zadrži, da žilo lažje otipa. Nato popusti žilno prevezo in naroči pacientu, da spet sprosti pest. Pripravi si pripomočke za odvzem in nadene rokavice. Zdravstveni delavec razkuži izbrano mesto vboda dvakrat v razmiku 30 sekund. Ko se razkužilo posuši, ponovno zažame žilno prevezo in naroči pacientu, da stisne pest. S pritiskom na kožo in rahlim vlekom fiksira žilo in s tem prepreči njeno izmikanje ob vbodu. Pacienta opozori na vbod in iglo vbode v žilo. Po vbodu iglo učvrsti na mestu in spoji prvo epruveto z nastavkom. Popusti žilno prevezo in pacientu naroči, da sprosti pest. Število in vrsta odvzetih epruvet s krvjo se razlikuje glede na vrsto preiskav, ki jih je naročil zdravnik. Zdravstveni delavec na vbodno mesto položi zloženec in izvleče iglo iz žile. Pacientu naroči, da naj z dvema prstoma tišči zloženec na mesto vboda vsaj še 5 minut oziroma dokler kri ne preneha teči. Pri tem naj bo roka ves čas iztegnjena. To je pomembno zato, ker s tem preprečimo oziroma zmanjšamo iztekanje krvi v okoljno tkivo in nastanek modrice oziroma hematoma. Zdravstveni delavec označi vzorce krvi in jih zloži v stojalo. Zloženec na vbodno mesto dodatno pritrdi z lepilnim trakom in ponovno opozori pacienta, da na vbodno mesto izvaja pritisk. Zdravstveni delavec se pacientu zahvali za sodelovanje in poslovi, v nadaljevanju pospravi pripomočke in odda vzorce krvi v procesiranje v laboratorij.